Še vedno je tole popodanski klepec s podokničarjem. In naš prvi gost danes je Andrej Logar. Lepo zdrav, dobrodan, dobrodošel. Dobrodan, hvala za povabilo. Res, da smo aprila, ampak zdaj smo pa že v maju, ne? Ja, treba zmer biti en korak naprej, ne? Ja, maj, ansambl maj. Zanimivo. Zdaj bo že več kot 10 let. Ja, v bistvu bo počas kar 12. leto od nastanka tega ansambla, čeprav je bil na začetku ta ansambl precej drugačen, kot je recimo zadnjih nekaj let. In tudi na začetku smo nekaj let res igrali za veselje in po zabavah. Niso bili takrat cilji snemanje pa recimo festivali. To počnemo zdaj. No, da ste se resno lotili dela, snemate video spote, je pa zanimivo, ti si iz Logatca, ne? Uh-huh. Ampak, ko pridejo na vaje, to je zemljevid pol Slovenije, ne? Ja, mi smo res kar z precej različnih koncev, ne moramo reči, da smo fanti vseh vetrov, ker imamo eno punco. No, punca, naša Jana, pevka, prihaja z Primorske, doma je z Cola, čeprav zdaj živi v Solkanu, ne? To moram povedati. In potem imamo enega Ljubljančana, ne, ki v bistvu pravzaprav je prihaja z Bosne drugač, in imamo potem še dva z Gorenjske in se dobimo v Logatcu, ker je to nekje na sredini, če gledamo Jano. A ja, zaradi Jane? Ja, pa zaradi mene tudi. Zaradi tebe, to je pri tebi doma, ne dvoriš, ne? Skor, ja. A pri tebi imate vaje kaj? V bistvu imamo mi od mojega očeta eno vikend hišico, ki je omaknjena, da če imamo mi vaje dlje kot do 10 zvečer, nobenega ne mote. Tako, ja. Ja. A je še navada na vajah, jaz že dolgo nisem bil na kakšnem vajah ansamblu, da imajo tam okoten kulinaričen kotiček, ki je nekako spodbuda, da note lažje tečejo. Ja, to je ta lepa navada, se je obdržala. Se je obdržala. Ja, tako da imamo, tako kot naš kolega, moj kolega Suat reče, operativ, ne, včasih na začetku, da se malo grlo ogreje in potem začnemo z vajami. Razmišljam, ne, maja ste začeli igrati in ste se imenovali Maja. V bistvu, boter imena je prav Suat, ne, naš kitarist. In sicer, mi smo se takrat zbrali, začeli vežbati in potem smo zelo na hiter dobili eno igranje in nismo imeli imena in on kliče po telefonu, fantje, kaj ćemo mi zdaj reči, jaz grem zdaj na sestanek, da se zmenim za tale igranje, kaj ne rečem, kjer ime? Smo rekli, ja ne vem, vse smo se malo pogovarjali, ne vem, pa prav Suat. Pa kar Maj bomo, prvo igranje je Maja, mi bomo ansambl Maj, pika. Odlično. Tako. Poglej, drugim ansamblom ste pustili vsaj še 11 imen. Ja, vsej dobri smo, pa smo rekli, ne bomo vsega pobrali. 11 imen. Ja, Suat, zanimivo. On je po naravnosti Bosanci in ko smo se v petek spoznali na koncertu Javor, sem rekel, veš kaj, v narodno-zabavni glasbi sem srečal dva Bosanca. In rekel on, ja, to drugi je pa moj brat. Zanimivo, kako da se je on vklopil v to zvrst glasbe? Ja, on je pač tako je nam razložil, pa tudi večkrat sem slišal, da je drugim povedal, se srečal s to glasbo v srednji šoli, ko je pač njegov sošolc, kolega, igral frajtonarco, ne. Kitaro je znal igrati, ker jo je že njegov brat tudi igral in ga je to očitno potegano do te mere, da je začel vežbati in igrati v narodnih ansamblih. Imel pa enkrat eno zanimivo štorijo, mislim, da še ni bil prvi, ne? Po noci so ga policaji ustavili. On je, ja, ta anekdota je taka precej zanimiva, sploh če pomislimo, da je to bilo v bistvu tam začetka 90-ih let. Bil je, ja, na koncertu prijatelji, ostanimo prijatelji v Postojni in ko se je peljal proti domu, so ga ustavili, takrat mislim, da je bila celo še miličniki. Miličniki, ne? So bili, ja. Ja, mili. In je imel samo vozniško in prometno dovoljenje s sabo, ni imel osebnega dokumenta, ne? Potem je pa rekel tale gospod miličnik, ne? Je rekel, ja kako pa ne, jaz zdaj vem, ne, da to res ste vi, ta prava oseba, a imate še kaj drugega, kaj imate pa zade, ne? Pa prav, on, ja, narodno nošo pa inštrumente. Pa prav, ja, kako narodno nošo pa inštrumente? Suvat, Bešič, pa narodna noša, ne? Prav, ja, igral sem klele v Postojni na koncertu, prijatelji, ostanimo prijatelji, pa prav, policaj, ne, tale miličnik, prav, dej, pokaž mi tole, ne? Pa odpre, pa pokaže, ne, kitaro, pa nošo, pa prav, potem, ja, kako ne, jaz vem, da je to tvoja, ne?
je imel pa k sreči tudi plakat, ne, in je odgrnil plakat, ne, in pokazal, no, to sem jaz, ne. Pa je rekel policaj, no, hvala lepa, lahko greste, ampak verjamem pa še zmer ne. Ni verjel, ja, seveda. No, tudi, ampak je pa seveda zelo tak tudi pozitiven človek v tem ansamblu. Zadnja okrepitev je bila tudi iz Gorenjske, ne? Ja, naš prejšnji, dosedanji basist Zdravko se je odločil, da počas gre v zasluženi glasbeni pokoj, ne, in potem smo mi potrebovali primerno zamenjavo, ne. Tako da smo kar veseli, da smo našli fanta z Gorenjske, ki ima izkušnje, ki ima lep glas, ki zna igrati bariton, bas, kitaro, kontrabas. Tako da smo kar fino zagrabili za delo in veselo urimo naprej. Ti moraš imeti dober sluh, ne? Kar dobro slišiš, sej ni naključje. Zdaj sva se pogovarjala, da sva se srečavala že pred mnogimi leti na te veliki televiziji, na te velikem radiju, kjer si upravljal delo mojstra tona, ne? In ti je ta zvrst zelo blizu. Ja, jaz sem bil v bistvu 14 let tonski mojster na RTV-ju. V tistih časih sem se jaz čisto z eno drugačno glasbo ukvarjal. Mi to pravzaprav kar prav pride pri ustvarjanju in pri tudi konc koncu, ko sebi postavimo ozvočenje, tako da ja, je to v bistvu prednost, pa včasih tudi lahko moteče, če kdo ne poje glih tako, ko bi bilo fino, da bi. Ja, in kakšna je pravzaprav tvoja zgodba, tvojega življenja? Moja zgodba, jaz sem v bistvu zajadral v ansamble narodno-zabavne glasbe, ko sem hotel, ko sem končal v drugačnih ansamblih, v enem narodnem ansamblu začeti kot kitarist. Ne? In sem prišel v ansamblu, v bistvu so bili to laufari, brez pevca, ki je bil takrat vodja ansamble, zato tudi mi nismo tistega imena potem uporabljali, ampak člani smo bili praktično vsi isti. In jaz naredim pač to vajo, audicijo, če tako rečemo, in ko sem zaigral 2-3 komade, 3 pesmi, meni prav harmonkar, ne, Boštjan takrat, prav, a poješ tudi kaj, ne? Pa sem rekel, ja, mislim, pojem vedno, ne, zraven kaj, ne, nisem bil nikoli solo pevc, sem sicer pel v Logaškem oktetu 7-8 let, tako da nekaj znam, ne, prav, daj, a znaš, recimo, Veselov kamnik, sem rekel, znam, pa sem jo zapel, pa končamo, pa prav, ti boš kar pel. No, lepo, govorim zato, ker je v vašem spotu, ne, zgodba mojega življenja. Ja, to je pesem, ki jo je napisal Peter Fink in Matej Kocijančič besedilo. Bila je narejena za festival v Števarjanu, kjer smo se takrat uvrstili. Pravzaprav smo se vedno do zdaj uvrstili, kar je kar lepo v finale. In smo z njo posneli enega prvih spotov na TV Veseljak. Lepo, zgodba mojega življenja in ansambl Mlaj. Maj. Takole, z mano je Andrej, ansambl Maj, tukaj je njihova CD plošča, danes jih bomo kar nekaj podelili, nekomu takoj, samo hočem pa odgovor na vprašanje, o katerem sadežu primorskem goriških brdih raste, eden prvih je, govori rdečje, ta naslovna pesem oziroma tudi naslov te plošče Maj. Telefonska je tukaj spodaj, a že nekaj zvoni. Halo? Ja. Dobar dan. Dobar dan. Vi pa ste? Majda. Gospa Majda. Ja. O katerem sadežu je govora na tej plošči ansambla Maj? Rdeč je, prvi je v Goriških brdih zacveti. O čem gre? Črešnja. Češnjice, ja bravo, ja. Črešnje. Vi boste pustila naslov v žiriji in mi so me še zapisali. In vam pošljemo ja. Ta CD, takole se vidi, ja, izvolite. Ja. Lepo. S tem imam pa glasbeno željo, to boste, da nejte kraj. Ja. Mami, oj mami. Ampak to boste dobila kasneje, ko pridejo glasbene želje na vrsto, je prav? No, prav. Lepo, gospa, lepo se imejte. Nasvidenje. Ja, češnjice. Kdaj ste to delali?
Promocija je bila, se pravi, za praznik Češen dve leti nazaj. Prav na praznik Češen ste te naredili, ja? Dogovorili smo se v eni prekrasni domačiji, Čarga, v Brdih. In smo lepo imeli promocijo Češen, imeli smo avtobus svojih prijateljev, nekateri so prišli s svojimi avti in smo naredili promocijo, potem pa smo se še malo poveselili skupaj in prav lepo smo se imeli, prav krasno je bilo. Če sem prav prebral, si avtor besedila in glasbe? Ja, včasih tudi za nalivno pero primem, ne samo za tipke. No, nalivno pero. Festivali, kako kaj ste hodili na festivale? Kakšne so bile kakšne izkušnje s festivali? Ja, se kar pridno udeležujemo zadnjih nekaj let raznih festivalov. Bili smo štirikrat v Števarjanu, bili smo na Vurberku, bili smo lani na Slovenska polka Valček. Letos smo bili prva rezerva z Valčkom, se pravi smo bili sedmi, če se tako izrazim. Do zdaj nam kar lepo uspeva se uvrstiti v finale. Čakamo, da nam uspe še kaj več. Kaj več, a ne? Ja, stopničke? Tako. Vse teh festivalov je kar nekaj v Sloveniji. Ja, bili smo tudi na tem Narečnem festivalu, Narečnih viš. Tako da, ja, kar hodimo. No. Kar. Zdaj, lahko, bi šlo iz glave, zato bo šlo, če še poveva, kdo vse v ansamblu s teboj še preigrava. Ja, seveda. Se pravi, če začnemo na Gorenjskem, ne? Yeah. Tam sta Štefan Arh, harmonikar, in pa Primož Urbanec, basist. Potem, če gremo z Gorenjske proti Ljubljani, imamo v Ljubljani Suad Bečič. Potem v Logacu, kjer imamo vaje, sem jaz doma. In z Primorke se nam na vaje pridruži Jana Benčina, ki je doma s Cola. Slovenijo malo. Ja. Kje pa vas bodo lahko zdaj v kratkem ljudje, ki je videli v živo, ki pridejo navijati? Ja, kar v petek lahko se bova videla, na petkovi podoknici v Mirnu pri Novi Gorici. Novi Gorici, ja. Tam boste igrali v živo. Torej, kdor je tam blizu ali pa tako se lahko pripelje ob sedmih zvečer, bo začetek podoknice, bo veselo, ne. Tam bojo tudi češnjice, bomo kaj v češnjah pripevali. Vedno na takih festivalih ali pa koncertih zapojemo tudi češnjico, ker je pač taka hudomušna, zanimiva polka in jo imajo ljudje kar radi. Kaj pa ste kdaj razmišljali, da kaj tujina vas kaj mika? Zaenkrat še nismo bili na kakšni turneji, če se tako izrazim, ali pa na kakšnem nastopu v tujini. Če pa bo prišlo kakšno povabilo, pa zakaj ne, ne? Mm-hmm. Seveda. Torej festivali, ste rekli, prireditve pa seveda vse od porok do veselice, ne? Tako, tako. Ja, tako kot se pravi tudi kakšni ostali naši kolegi, igramo po zabavah, rojstnodnevnih zabavah, ohcetih, veselicah, gasilskih veselicah, ribiških veselicah in tako naprej. Lepo. A še kaj vadite? Zdaj ste že razen pred festivali pa ste že... Ne, ne, kar vadimo tudi zato, ker konstantno ustvarjamo nove pesmi. Zdajle smo od januarja do zdajle posneli tri, še eno bomo šli zelo v kratkem posneti, ker smo jo tudi že pripravili. Tako da so vaje kar potrebne tudi zaradi ustvarjanja novih pesmi in zaradi, da se pripravimo za snemanje, pa konec koncev tudi, da smo primerno pripravljeni za nastope. Češnjice nam boste v enem izmed spotov, zdaj lahko prihaja, darovali. Opevali ste pa tudi lepote Ljubljane in Ljubljanskega gradu. Ja, ta pesem je bila tudi namensko pravzaprav takrat narejena in sicer za oddajo na zdravje, ker je bilo eno tekmovanje razglednic. Pa ker nam je tako fino ratala, smo se potem s Teve Veseljakom dogovorili, da smo posneli še spot. In je tak zanimiv spot, pa tudi Ljubljanski grad in sama Ljubljana je po mojem pokrivici premalo krat upevana v pesmih narodne zabavne glasbe. Po drugi strani so nas potem pa vsi imeli za Ljubljančane, kar pravzaprav niti ni res. Ne? Ampak v Ljubljano pa prihajate, tako ja, kot vsi, ne? Tako, to pa je res. Ja. Andrej, Maju, vesel maj, pa seveda vse ostale mesece, veliko nastopov, prijazno tudi na festivalih. Ko bo kaj novega, se bomo spet videli, ne? Sicer pa v petek miren pri Novi Gorici. Tako. Sedmi začer, tam bo veselo, ne? Bova vriskala in pela, no ti boš pel, jaz bom pa vriskal. Zmedjeno. Zdaj pa poglejmo Češnjice, Ljubljanski grad in ansambel Maj. Mici, ti pa požen!